Finale druge sezone, 38. epizoda podcasta Odbita dobita na valu 202. Od septembra 2017 do junija 2018 približno 40 strokovnjakov iz različnih področij, zelo veliko poslušalcev, ki so podcast ustvarjali z izkušnjami, pa midva, Maruša in Anže. Živjo, Maruša. Živjo. In Anže. Odbita dobita. Dva človeka za lažjo navigacijo med novimi tehnologijami. Po čem si boš zapomnil to sezono? Kaj te je navdušilo v obdobju, ko sva govorila o 1580 rečeh? Morda najbolj dejansko elektronsko plačevanje računov. Mislim, da bom ostal pri tej bazičnem početju. Ne, res, zdaj imam dejansko že par računov. Nekatere pač plačujem z računalnikom, nekatere s telefonom in sem na novo zaživel. Dejansko v moj poštni nabiralnik ne prihaja več nobena položnica. Druga reč pa mi je všeč, da mi je uspelo na nacionalni radio spraviti debato o mehanskih tipkovnicah. In bila je zelo poslušana. Tako, ja, to mi je ogromno odzivov, wow, ja. Ja, tako da, če kdo tega ni slišal, so seveda vse oddaje Odbita dobita na val 202.si pošeljnica Odbita. In ja, mehanske tipkovnice so cool. Mene so kar streznile tiste epizode o varnostnih kopijah. Ištekani. Ekskluzivni koncert Ištekanih 10. Okrog 2-3 leta oddaj, torej 20-30 oddaj, bi lahko v tem surovem večkanalnem stanju šlo k vragu, ampak k sreči smo stvar rešili. Poiskali smo podjetje, ki disk rešuje, no prvi ukrep, ki sem ga sprejel, potem je pa bil absolutno še en disk in dve kopiji teh podatkov na dveh različnih lokacijah. Tako da ljudje, osnovno pravilo digitalnega hranjenja podatkov, več kopij, na različnih lokacijah. Skoraj v zunanji disk sem že preselila v oblak, čisto vsi moji podatki so v Appleovem oblaku, vse fotografije v Googleovem oblaku, Google Foto sem začela redno uporabljati. Cyril Komotar me je navdušil. A veš, moja osebina, lahko rečem, da je lahkotna, pa da vanjo probam špricen tudi nek humor, ki ga prej v novinarsko osebino nisem mogel dati. Hkrati pa, ko delam vsebino, črpam iz ogromne količine izkušenj. Tako da po eni strani se tudi lotevam enih stvari zelo resno, ne, kljub temu, da je mogoče vse skupaj izpade zabavno. Podobno kot mehanske tipkovnice, nikoli si ne bi mislila, da bom nekaj prostega časa zabila za gledanje videoposnetkov o avtomobilih. A veš, meni je jasno, da avtomobili so totalna niša. Jaz sem pa najbolj ponosen na to, da mene kontaktirajo ali pa me na ulici ustavijo ljudje, ki rečejo, ej, meni avti sploh niso zanimali, pa me zdaj zanimajo. Mislim, da je tudi poslušalce navdušil. No? Vloganje je hit druge sezone, naprimer, oziroma tega obdobja. Zanima me, koliko časa bo to še tukaj, zdaj in popularno. Mislim, da ne bo šla nikamor ta forma, mislim, da bo kar ena. Tako samoumevna, kot oddaja na radio, je že v resnici. A ja, kupila sem nov telefon. Ja, kar vemo vsi. Nove slušalke, tega še ne vejo vsi. Skratka, ves prišparan denar mečem v Apple, ne. Pa najbolj so me mogoče navdušili pametni zvočniki. Z Matejem smo se v tisti epizodi super zabavali. Hej Siri. Hej Google. Alexa. Play Nant by Beirut. Nant by Beirut, sure. Playing on Google Play Music. Percent volume. Google. Stop. Play For No Reason by Tamara. I can't find For No Reason by Tamara. Problem je, ker je portugalski izvajalec, zato. Play For No Reason by Tamara. For No Reason by Tamara from Spotify. Volume 10. Never stop. What's playing? This is For No Reason by Tamara.
Ja, jaz ga mojega, moj Google Home še vedno s pridom uporabljam doma. Ugašam in uklapljam televizor. Nisem še posegal po daljinskem upravljalniku. Vse je naredim z Google Home. Tako da ja, jaz samo čakam v slovenščino, zdaj kdaj se bo pa ta zgodila, ja. Bomo pa videli. Anže, si kupil kaj bizarnega ali pač si s čimer koli, s kakim pripomočkom, gadgetom denar vrgel v smeti? V smeti niti ne, sem pa vedno bolj razočaran nad kvaliteto kablov, ki jih lahko človek nabavi. Ne. Včasih sem bil kar pristaš tega, da sem kupoval anonimne, a veš, kabel, lightning kabel za recimo polnjenje iPad ali pa micro USB kabel za telefon ali pa zdaj USB-C za telefon. Ne. Sem bil kar fan, ne, najcenejše, to je, gre za digitalni prenos, vse eno bo, ne. Potem se pa to zdaj mi že parkrat tako izjalovilo, ne, sem kupil neke kable, ki sem mislil, da bojo trajali in trajali, potem se pa, ne vem, po parih mesecih se je pač z njimi nekaj zgodilo, ne. Leto sem dokončno obupal nad najcenejšimi kabli in zdaj na mesto za, ne vem, 4 evre sem zdaj dal celih 8 evrov za nek anker kabel, ki je pa izjemen, ne. Se to sem že tudi parkrat povedal v podcastu, da sem našel pač par podjetij, ki delajo. Pač se smešno si že te neke dodatke za telefone oziroma za tablice, ki so cenejši kot original, ne, spravo cenejši kot original kabel od Apple ali pa od Samsunga, ampak popolnoma enaka kvaliteta in stvari, ki dejansko zdržijo. Ne. Sem pa absolutno obupnil nad nekimi brezimenskimi ne, dodatki. Še vedno čisto vse epizode seveda na kupu ne moreva jih povzeti na kratko, vseh 38 sem jih naštela, pa zelo blizu so vedno ali v vašem žepu, ali na mizi, ali na računalniku, skratka, če ste karkoli zamudili, poslušajte, ne, ker vsaj 2 meseca naj v nebo. Tradicionalno zadnji del pripravljava tudi z odbitimi kolegi iz pisarne. Spletna ekipa Vala 202 seveda sledi tehnološkim trendom, zato so jih spraševala, kaj jih je najbolj navdušilo v minuli tehnološki sezoni, mogoče kakšna nova aplikacija, naprava, ki je spremenila njihov vsak dan, kak pripomoček, ki je popolna potrata časa in denarja. Kaj, to, kar sem uporabljal, je stvar. Ena aplikacija, ki sem začel v zadnjem času ful uporabljati, ne, to res dogaja Tinder, ne, to je, ne sem. Dejo še enkrat. Prav nervozno sem, nisem navajen, ne. Boš malo, ajde, ne. Tam se dobro zamoš. Zapri. No, skratka. Ok, malo resnosti prosim, fantje, Nec in Gašper. Sicer pa o odbitih produktih odbite sezone v naslednjih minutah govorite še Maja in Matej. Če ne pretiravam, da me je pač navdušilo, za zelo praktično se je izkazala ena od modernih oblik bančništva, Revolut. Zelo, zelo enostavno, zlahka opravljam transakcije, finančne posle, s kolegi, s družinskimi člani, sliši se čudno, ampak mislim, da vsemo, da včasih je pač to potrebno, ko moraš nekomu vrniti 2 evra, 5 evrov, mogoče celo 10 evrov. In skratka, €2,53. Ali pa 2,53 €, no skratka, to se je skazalo zelo praktično prek seveda telefona, stvar je enostavna, kadarkoli, tudi za vikende lahko stvari seveda opraviš, posodiš, si sposodiš. In še ena malenkost, nastavil sem si, da pri posameznih transakcijah znesek zaokroži navzgor in mi skratka to razliko od cene zneska zaokroženega navzgor nakaže na varčevalni računčič predal. In skratka nekoliko pomalem se tudi vrčujem. No? Tako da ja, brezstična bančna kartica se mi zdi, da je moj e-produkt. Za vse ljubitelje podcastov pa zelo močno priporočam. Zunaj je druga sezona NPR podcasta Rough Translation, res ful fajn. Jaz ne vem, če tole, kar bom zdaj povedala, spada sploh v to vajno odbito oddajo. Ampak jaz imam zelo rada glasbo in to glasbo tudi zelo rada poslušam zelo na glas, kar po moje za moje sosede v bloku ni ravno najboljše, ampak vseeno. In zato sem si lani podarila sama sebi in sem si kupila zvočnik Marshall. Jaz mislim, da to vsak, ki malce pozna glasbo in glasbeno ustvarjanje, pozna tudi to znamko, zagotovo nakup leta. Poveže se prek Bluetootha. Tako da je tudi to zelo fino, da skavča. Jaz upravljam z glasbo. En mali disko imam v svoji dnevni sobi.
Začel sem uporabljati Chromecast, kar je pač poenostavilo gledanje vsebin in spremenilo tudi nabor vsebin, ki jih gledam, to moram priznati. Sila praktična stvar, tudi brez nje bi seveda šlo, je pa, če jo imaš mnogo lažje. Sem se po preteklem letu navadil uporabljati tudi Netflix na telefonu. Moram pač priznati, da glede na količino podatkov, ki jih imam, si občasno privoščim tudi gledanje njihovih vsebin, naprimer na avtobusu, na vlaku. Niti sam nisem kup, ampak je nekaj, kar me je popolnoma navdušilo in kar mi je spremenilo ne življenje, vendar delo. Kot veš, sem totalno navdušen nad mikrofoni. Leto sem na eni konferenci prvič sprobal mikrofon, ki je v resnici leteči mikrofon, reče se mu Catchbox. Na konferencah je vedno problem, ko govorec konča svoje predavanje. Slovenci zelo neradi postavljamo vprašanja. Razen, če imaš eno tehnično rešitev, ki jih malo spodbudi, in to je mikrofon, ki je kocka, mehka kocka, da lahko moderator vržem. In ko se kocka ustavi, se aktivira mikrofon in gostje konference, udeleženci lahko postavljajo vprašanja. Gre skratka za velik, mehek mikrofon. Mislim, ena taka preprosta rešitev, ki pa bistveno spremeni dinamiko konference in sledi dejansko pogumijo in postavijo vprašanja. Če imaš pa zraven še Slido, ki je pa aplikacija za take dogodke, kjer enako lahko postavljaš vprašanja, je pa sploh super. Tako da in Slido in Catchbox, to sta dve stvari, brez katerih bi si v prihodnje težko predstavljal ta vidik mojega dela. Tako da ja, to je to. Hvala za sodelovanje, kolegi. Prihodnje leto spet ob koncu sezone. Anže, še kakšna beseda pred poletjem? Bodite kot Maruša in imejte varnostne kopije svojih podatkov. Jaz mislim, da to lahko ponavljava v nedogled, enako kot lahko ponavljava, da če imate enako geslo na vseh možnih storitvah, to je najslabša stvar, ki jo lahko naredite. Pazite na svoje podatke. To naj bo tudi nama motivacija za tretjo sezono, da gotovo najdeva kaj, kar je tako zelo pomembno kot varnostne kopije, upravljalniki gesel, zaščita na spletu in vse, o čem sva govorila. Jaz bi seveda rada rekla še hvala za pozornost. Ogromno sporočil in odzivov dobivava, naj tako tudi ostaneno. Vesela sva, da se je Odbita prijela med poslušalci. Publika je tista, ki je največ vredna. Twitter profil Afna Odbita bom poskušala ohranjati pri življenju tudi med poletjem. Seveda so vedno dosegljiva tudi na Afna Twitteruša Maruša in... Afna Anzeto. To je to. To je imejte to. Se lepo. Ja, paste na pasvorde. Se vidiva kaj. Čau. Odbita. Dobita. Dva človeka. Posameva. Za lažjo navigacijo med novimi tehnologijami.